Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, ceni gledalci, lepo pozdravljeni še v eni domači oddaji Pot poti. Tokrat nas je pot pripeljala v Škofijo Celje med Škofijo, Šmartno Tretji in Podružično cerkev Bočno. In lepo pozdravljam tukajšnjega župnika Ivana Boko, živi v našem domači oddaji Pot poti. Bokno me. Morda bi vas na začetku prosil, če se bi našim gledalcem daje pot poti predstavili in prav na želji naših gledalcev daje pot poti sem danes jaz, vaš gost. Hvala lepa. Torej, tako kot ste že sami povedali, ime mi je Ivan Šelih. Lansko leto je bilo 10 let, kar so me v Mariborski stolnici posvetili v duhovnika. Potem je bila prva služba na Ravnah, 3 leta kaplanske službe, potem 5 let župnika v Trbovljah, tudi Sveti Martin, potem za eno leto v Dobovi,
In pa sedaj drugo leto tukaj v Šmartno Dreti, celjska škofija, in pa bočna cerkev sedeža svetega Petra. Ker nas gledajo naši gledalci po celotni Sloveniji, prav da vas da, mi malo pomagate, pa poveste, ki je pravzaprav vaša župnija v tem predelu Savinjske doline leži. Ja, veliko krat najbrž ljudje radi zahajajo v te savinjske konce, vendar vsi proti poglavni cesti do Logarske in naprej v planine. Stvar je pa nekoliko zamaknjena, zato je v tej dolini precej več nekako miru. Namreč, če pa zavijete v Nazarih levo, in se peljete 3 km še naprej po tej tako imenovani Zatrečki dolini, prijete pa do tele naše vasi, Šmartno Dreti in potem seveda do Bočne in naprej do Gornjega grada. Kakšen je pa utrip župnije Šmartno Dreti? Ja, utrip, za utrip je vendar potrebno nekaj časa, da začutiš ta utrip. Prva stvar morda, ki me nekako se odpira, odkriva, je ta, da do neke mere so tu ljudje, težko rečem to besedo, ampak tisto tradicionalno verni, ampak ne gre toliko za tradicijo, gre tudi za živ odnos z cerkvijo. Zato se mi zdi, da pravzaprav od vseh mest, kjer sem do zdaj, kamor sem bil do zdaj poslan, je še tu pravzaprav ta zavest o cerkvi, o veri, še pravzaprav morda najbolj nekako živa, močna. Recimo je tako. Tudi današnjo dajo smo začeli založni venc z Sveto Mašo v župniji Bočna, kjer bomo nekaj več rekli. Tudi, ko sem prihajal tole vaše župnijo, sem videl tudi nekaj ljudi, ki so prišli mimo cerkve, se ostavili, vzeli rukavice dol, se pokrižali in Bog daj, da bi bilo tega, te tradicije oziroma tega odnosa do živega Jezusa še več. Kdo vam bo pomagal pri pastoralnem delu? Torej, če ste to videli, da so se pokrižali vsaka čast, jaz še tega nisem ravno videl, a ne? Je pa to gotovo neka misel, a ne ravno z teh časih ali pa v tem času, ko je leto vire, sem poiskal tudi kakšno knjigo o Evharistiji, o cerkvi, recimo tudi kakšno knjigo o prejšnjemu papežu Benediktu. In prav to mi je tudi recimo v preteklih dneh prihajalo na pamet, ali se še zavedo ljudje, ko gredo mimo cerkve, da je v cerkvi živi Jezus, da je veliko krat najbrž res sam, da na nek način, ko vse mimo cerkve greš, da bi se spomnil, tam je Jezus, pa ga nekje v globoko srcu pozdravil, tega občutka ali pa razmišljanja ali pa te pripadnosti najbrž tudi v tej župniji v veliki meri manjka. Torej, ko sem pred letom prišel v to župnijo, seveda se z prihodom novega duhovnika marsikaj spremeni in tudi tu se je spremenilo tako, da smo na novo postavili župnijski pastoralni svet. Potem letos, ko je leto vire, v nek način smo si zadali, da postavimo molitveno skupino, ki smo jo začeli se srečevati. Potem letos smo začeli to, kar nas Slovenska cerkva vabi, obhajati in se pripravljati v prvih 5 sobotah v mesecu na Marijino posvetitev in izročitev Marijinemu brezmadežnemu srcu. Potem začeli smo tudi srečevanje z svetom, ob svetem pismu, svetopisemska skupina, od začetnih 15 članov do zdajšnjih 10. Tako da po eni strani vidim, če ljudi povabiš, če jim daš možnost, ljudje to slišijo, se odzovejo,
Zdaj vedno je pač življenje takšno, eni bolj, drugi manj, eni bolj na nek način pasivno, drugi bolj aktivno. Jaz sem sam najbolj človek, ki pač sem vesel vsake pomoči. Mislim, da morda imam celo malo tega daru, da zaznam, da je kdo pripravljen in da ga na nek način poskušam vključiti, poskušam vključevati morda tudi tiste, ki niso ravno preveč recimo aktivni, vendar v kakšno skupino vključiti, da vse nekaj časa recimo diha z, ali skupino in na ta način s cerkvijo, da pozneje pridobi recimo nek občutek za to pripadnost. Recimo, morda radačna izkušnja, ko sem vabil ljudi k sodelovanju v Župnijskem pastoralnem svetu, me je v nekem trenutku tako kar zabolelo. Namreč, ko sem prosil kakšnega, po mojem mnenju, kandidata, če bi prišel sodelovati v Župnijski pastoralni svet, pa je kdo dejal, vse sem že pri gasilcih, pa sem v tem društvu, pa sem v tistem društvu, pa tam pa to nalogo imam, pa to funkcijo upravljam. Pa sem si mislil, ja, kaj pa cerkev? Dve vprašanje. Ali cerkev ni znala ljudem ponuditi možnost, da se lahko vključijo, ali so res ljudje, recimo, kdaj je tako oddaljeni od cerkve, da na nek način težko vstopajo in se približajo. Ampak sam torej sem mnenja, da morda dejansko zaradi cerkve kot take premalo dela z ljudmi. Ustanovimo neke skupine, nekaj potem pustimo, da pač to nekako živi. Premalo pa se morda včasih res potem s temi ljudmi ukvarjamo, jih dejansko vodimo, da bi prišlo do tistega nekega, torej do tistega pravega odnosa, ne, vernika do cerkve in do Boga. To ste zelo lepo povedali. Danes se mi je pri sveti maši zelo dobro zdelo, da smo molili za vero. To je tudi zelo pomembno, jaz bi tudi naših gledalcev daje pot poti povabil, da molijo za sveto svojih domovnikov, za svoje najbližje in Bog daje, da bi takšnega posnemovanja še bilo več v slovenski cerkvi. Ja, sej. Hvala Bogu. Zdaj, če malo spremljamo dogodke in stvari, ki se dogajajo, ne vem, sam morda razmišljam še malo širše. Tako kot po eni strani je neka svetovna gospodarska kriza, finančna kriza, ampak zanimivo, da prav sedaj, ko je prav ta kriza nekako na višku, je tudi cerkev razglasila leto vire, se pravi, kako gre z roko v roki. Ta materialna kriza z krizo duhovnosti, oziroma najbrž celo krizo duhovnosti prej, a ne. Ampak hvala Bogu, po eni strani sem vesel, da je tudi cerkev zaznala in razglasila leto vire. In tudi pri nam pač molimo za to vero, da bi se zopet razplantel ta pravi žar vere pri ljudeh v srcih, v zavest, torej pripadnosti in svojega življenja iz vere. Vaša župnijska cerkev je posvetena svetemu Martinu, morda še kakšno veselo od njem? Ja, očitno, da je sveti Martin bil v preteklosti v naši domovini zelo priljubljen svetnik. Imamo precej teh cerkva svetega Martina. Torej, sej, že če sliko pogledamo, vidimo, da je bil človek, ki je znal videti potrebo bližnjega. Tako da najbrž tiste gosi in tisto blagoslov vina in je tako pravzaprav zakrilo njegovo identiteto, njegov lik svetega Martina. Vemo, da rimski vojak je moral skrbeti tako kot danes vojak in policist za orožje in obleko. In če je izgubil orožje ali obleko, mu je grozilo, da izgubi službo. Ampak sveti Martin je bil pripravljen riskirati tudi svojo obleko, ker je ravnal po zdravi pameti, da je treba pomagati bližnjim pred nekimi pravili in zato je bil sposoben narediti to plemenito dejanje.
In danes, če gledamo, recimo, se mi zdi, da je Sveti Martin zelo aktualen za naš čas, kajti danes vsi zelo sklicujejo na pravila, na zakone, na akte, paragrafe, ne vem kaj vse, nihče pa pravzaprav ne upa več ravnati po svoje vesti, po zdravi pameti, ker seveda lahko ravnaš po pravilih in zakonih, pa lahko s tem povzročiš velike krivice, če pa ravnaš po zdravi pameti, pa pomagaš ljudem, te pa ta zakon, kakršnikoli je že napisan in ga je nemogoče napisati, lahko doleti, da pravzaprav si deležen kazni in sankcij. In zato se danes ljudje samo še držijo pravil, po zdravi pameti, pa si že skoraj več ne upajo ravnati, kaj še le početi, delati, prevzeti odgovornost, ampak nažalost se mi zdi, da so tudi ti časi, v katerih živimo, eni takšni prelomni časi, ko bodo potrebni pač vzgledi ali pa posamezniki, ki bodo to na nek način prebili in odprli tudi oči in srce ljudem, da bodo ravnali po seveda, če imajo zdravo pamet in plemenito srce. Bog ne, da bi tako bilo. Naši gledalci bodo sedaj videli tudi župnijo Svetega Petra v Sviki, v Bočni. Prosim vas, če bi nam nekaj besed dejali o njej. Je zelo lepa cerkev, ki je in pa onda gleda Sveti Peter. Torej, jaz si pravim, da je to takšna mini gorska katedrala. Zelo se prijetno počutim tej cerkvi. Zavetnik je Petrov sedež, oziroma sedež Svetega Petra. Malo morda ponesrečen godovnik, ker goduje v času pred postom, oziroma če se tako kot letos postni čas pomakne proti novemu letu, je potem sam praznik v postnem času in se težko potem slovesno obhaja recimo ta farni zavetnik. Zato so že preteklosti raje potem predstavili na nek način na praznovanje župnijskega praznika na 29. juniji. Torej, cerkva je bila v preteklosti precej pregrajena, zelo posrečeno pregrajena, posodobljena, tako da deluje res tako sproščeno, odprto, dovolj svetla. Kraj, v katerem je, ni preveč velik, okoli 500-600 ljudi. V preteklosti, torej tam leta 1930, recimo je bil Bočna izrazit, torej zelo razvit kraj, imela gledališče oziroma kulturno društvo, potem pošto, zelo so bili razviti tudi po zaslugi velikih kmetov in ti kmeti so bili zelo slovensko organizirani. Nažalost je potem prišla druga svetovna vojna, ki so Bočno bila deležna požiga in pa seveda precej se je potem zaradi morda tudi tega žalostnega dogodka požiga nekako zajedlo morda, kako naj rečem, to komunistično vzdušje, precej rdeča je postala, ampak vseeno, ljudje čutijo z cirkvijo, s krajem in sam se prav prijetno čutim tudi tej župniji. Veliko krat imamo Sveto pismo, na policiji se nabira prah. Komu je pravzaprav Božja beseda vse namenjena? Božja beseda je vsem namenjena. Samo tako kot recimo otrok zelo dobro ve ali pa če ne ve, to vsaj na nek način čuti, kaj je prav in kaj ni prav, pa poskuša po lažji poti obiti to, kar starši od njega pričakujejo. Tako tudi odrasel človek se na nek način zgovarja ali pa se včasih naredimo Francoza, pa delamo pač po svoje. Stvar je samo v tem, kako mi razumemo samega sebe in pa
koliko razmišljamo o tem najvišjem daru, ki nam ga je Bog dal, o svobodi. Ali izbiram in živim svobodno, ali pa v tej svobodi izbiram tudi druge stvari. Ker so z nami tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje ljubezni in morda še koga, če Bog da, ne govorimo za Jezusa, smo v leto vero. Kaj ta beseda sploh pomeni ljudem? Kako se pravzaprav približati Bogu, Jezusu, Mariji? Ja, jaz sam pri veruku poskušam časih tudi veročence malo, kako narečem, sprovocirati. In čutim, kako otroci veročenci znajo uporabljati neke formule. Bog, Jezus, Marija, ljubezen, vera. In na nek način, če nisi dovolj pozoren, potem na nek način tudi to, bi rekel, tako približno ustreza vprašanju. Ampak sam potem vedno poskušam odreagirati in iti korak naprej. In vprašam, kaj pa je to vera? In potem je ponavadi tišina. To vprašanje se postavi tudi pri pridigi ljudem v cerkvi. Kaj pa je to vera? Tudi odrasli so bili tiho. In kako je do tega prišlo? Ko se je razvijala vera, torej apostoli, Jezus, pravzaprav niso najbrž te besede uporabljali, ker oni so ta živ odnos z Jezusom živeli. So izkusili. Medtem, ko pozneje v nekih formulah smo začeli uporabljati te besede, ki na kratko sicer res povedo to, kar vera je, ampak za nas, ljudi v tem svetu, v tem modernem svetu, v tem tehničnem svetu, so nažalost postale to samo še neke besede, neke formule, ki jih pa dejansko v vsej njeni globini in polnosti ne razumemo več. In vera, se mi zdi, nakratko povedano, je samo moj odnos z Bogom, ki je lahko zopet živ, če se z njim pogovarjam, ali pa na nek način statičen, če sicer vem, da Bog je, da je Bog dober, ko je kakšna sila, morda zmolim kakšen oče naš, kaj več, recimo, ga pa že ne potrebujem. To pa ni prav odnos, oziroma je neki zamrznjen odnos. Sedaj se bodo vredno gledalci tudi vprašali, zakaj smo pravzaprav izgubili vero? Malo težko vprašanje. Ni težko. To najbrž se lahko vprašamo zelo podobno, zakaj zakonca izgubita ljubezen, zakaj se ohladi. Zato, ker sta prenehala vlagati v to ljubezen svoje moči in energije, ali pa zato, ker morda sploh nista razumela, kaj pomeni zakon. Spomnim se enega primera, ko sem ravno pripravljal vabila za obletnice porok in je prišla neka gospa, pravi bi rada poročni zapisnik, sem vprašal, zakaj, pravi, sem se odločila, pa bi rada cerkveno se tudi začela postopek za ugotavljanje ničnosti zakona. In potem sem jo vprašal, a mi lahko poveste, zakaj pravzaprav je prišlo do ločitve, kako dolgo ste poročeni, pravi, 3 leta sem bila in sem se odločila. In sem jo, zakaj pravzaprav je prišlo do ločitve? In pravi, sej točno ne vem, ampak ne vem, če smo se sploh poznala. In sem potem razmišljal, ja, ko pridejo ti mladi pari k poroki, si vsi zagotavljajo, kako se imajo radi, kako se poznajo, kako je vse v najlepšem redu, ampak to je tista površinskost, zunanjost, ni pa nobene dobine, ni pa pravzaprav nobene teže, ta odnos nima in seveda, da se ta zunanjost ohladi ali pa odteče, ostane nič in potem samo pravzaprav še človek beži drug od drugega. In se mi zdi, da je nekaj zelo podobnega tudi pri odnosu z Bogom. Kajti, recimo, seveda včasih so bili tako zopet, kot pravijo, tradicionalno verni, ampak vendar
V svojem življenju pravzaprav sem v domači fari videl samo enega moškega, ki je prihajal z rožnim vencem k obhajilu. Kakšno žensko še vidiš po večjih župnijah, ampak moškega z rožnim vencem tega pa nisem videl. In prav to, da tudi znajo očetje spostaviti odnos, znati poklekniti pred križ, da znata mož in žena imeti spalnici križ, danes imajo krasno stanovanje. Stare hiše ali so preuredili ali na novo zgradili in vse so si vso opremo zagotovili, pozabili so pa na najbistvenega, pozabili so na križ. In tako pravzaprav ta hiša ni več na nek način družinsko svetišče, ampak samo neka hiša, ni več dom in seveda potem, če v štartu, v osnovni celici cerkve ni žive vere, tudi ni morda prave žive ljubezni, se to na širšem področju potem torej, jasno poznači odraža. To je verjetno tudi pomembno, obis svete maše, skupna molitev roženega venca, tudi v občestvu cerkve, tudi po domovi, da so križi, tudi bolko kot, ki je tudi poloredek, ampak še obstaja v družinah. Hvala Bogu. Ja, še. Čeprav, zopet, recimo spomnim se iz župnije Trbovlje, kjer sem obiskoval družine za novo leto, blagoslavljal in se prav to na nek način začutil. Ni bilo križev in ni bilo recimo slik Jezusovega in Marijinega srca. In sem potem tudi dal pobudo za posvetitev župnije Marijinemu Jezusovemu srcu in v tej posvetitvi smo formata A5 slike delili Jezusovega Marijinega srca in potem naslednjo leto, ko sem prišel zopet blagoslovo, so ljudje imeli te slike in križe. Se pravi, veliko krat se mi zdi, da tudi duhovniki zgrešimo ali pa ne znamo videti, kaj pravzaprav ljudje potrebujejo. Znamo hitro obsojati, kakšni so, ne znamo pa morda pomisliti, kako bi tem ljudem približali. Pa je včasih je stvar pravzaprav zelo enostavna in preprosta. In recimo tam se je potem poznalo, da so dejansko nekatere družine začele redno kot družine, oče, mati in vsi otroci, redno opravljati mesečno svetospoved. Pa je bil pravzaprav zelo minimalni napor. Bogu hvala. Kako pa vidite vašo mladino v vaših koncih? Mladina. To je eno široko področje. Vem, da so v naši celjski škofiji, zlasti sedanji škof Lipovšek, poskušal precej podarka dati za vzgojo mladine. Vendar, kaj se je zgodilo, ko so začeli temeljite pregledovati in razmišljati o mladini, so ugotovili, da je pravzaprav mladinska prostorala sploh ne mogoča, ker je tistih župnij, kjer imajo mladinske skupine, izredno malo. Tako da so potem pravzaprav nehali o tem tako intenzivno govoriti in spodbujati. Jaz osebno sem prepričanja, da imamo, če lahko tako rečem, v cerkvi, ne vem, morda en problem, vsej najbržih je več, ampak sam razmišljam tako, kaj naredi cerkev za mlade poročence, ko se poročijo. Takrat pride na priprave in povemo vse, kaj morajo za to poroko narediti. Ko se poročijo, ponavadi upam, da ne delam komu krivice, kakšnemu duhovniku ali pa kakšnemu paru, skoraj se mi pa zdi, da večini na nje pozabimo. In dokler nimajo ti pari otroka, ko pridejo v krsto in zopet povemo in govorimo, kaj vse morajo narediti, koliko priprav, kako morajo živeti, kako morajo se, ne vem če, se vsega držati in po krsto zopet na nje pozabimo. In je tu eno dolgo obdobje zlatega časa ali pa zlatih priložnosti, ko bi lahko za te ljudi na nek način zopet cerkev z minimalnimi stvarmi poskrbela. Sam naj ne bo hvala, ampak ko sem o teh stvarih razmišljal,
sem poskušal potem tudi te pare na nek način vključiti, povabiti. In so recimo starejši zakonci, ki je zakonska skupina, povabili te mlade pare. Vsaj enkrat na leto k maši jim pripravili potem tudi mini pogostitev, šlo je za druženje, za pogovor in je bil nek stik. So ti mladi pari nekako čutili, da niso sami. Potem, ko dobijo otroka, sem poskušal na nek način vsako leto ob obletnici krsta tega njihovega otroka in poslati voščilo. In na nek način dal vedeti, da župniji ni vseeno za tega otroka, niti za starše, da se za nje moli, da jih na nek način spremljamo. In če potem ta proces nekako živi, je veliko lažje navezati neki stik z temi starši, ko pripeljajo otroka v prvi razred. In obstajajo tudi po Sloveniji priprave na prvo obhajilo. Ko sem sam to slišal, sem poiskal, takrat še bila v Slovenski Bistrici sestra Zalika, in sem jo prosil, če lahko ima tudi pripravo, takšen duhovni vikend za veroučence tretjega razreda. In tam zraven smo še vključili starše. Zopet neki, ni ne vem kakšen velik odločujoč moment, pa vendar, mali kamenček tega mozaika. In potem, če še uspe, čez kakšen dve leti ponoviti takšen vikend in čez dve leti recimo še ponoviti. In ko je birma, potem lahko ti otroci drugače spremljajo te duhovne vaje kot pripravo na birmo. Kajti, dokler nisem tega poznal, sem vedno vodil na duhovne vaje birmance. In to je bil pravzaprav za te otroke takšen velik šok, da torej petek in soboto so jim šle več ali manj same neumnosti po glavi. In v soboto, ko bi pričakoval, ko smo se pripravili na sveto spoved, da bodo zares vstopili v duhovanje, sem čutil, kako pravzaprav omagujejo, kako nimajo nobene duhovne kondicije in ponavadi že v soboto se kdaj pa kdaj postavilo vprašanje, kdaj jutri pakiramo. In zdaj, če na nek način povežem, se pravi, mladinska pastorala, jaz razmišljam ne tako, če je cel ta proces od poroke do trenutka krsta, ves čas veroučnega programa, ne samo, da se pri veruku imamo fajn, ampak da tudi na nek način nekaj otroci se naučijo dejansko. Potem jaz mislim, da je v teh letih bilo za te otroke in družine veliko narejenega in da jih počasi, tako kot starši, moramo tudi duhovniki izpustiti, da začnejo svojo lastno pot. In se mi zdi na nek način, po moje, precej pravzaprav, ne bom rekel ravno na robe, ampak napačno v tem smislu, zdaj pa, ko so mladinci, ko so končali veruk, zdaj pa vse sile, pa vsa bremena tem mladim otrokom naložiti na pleča in potem bojo pa postali krasni kristjani. Seveda to se v preteklosti ni zgodilo, če pogledate 70-ta, 80-ta leta, še tam po 80-tem, kakšne močne mladinske skupine so bile, koliko ljudi zdaj že poročenih mi pravi, kako smo se imeli včasih lepo, kaj vse smo, kje vse smo hodili, ampak se človek vpraša, zakaj, če je bilo tako lepo, ga danes tega človeka v cerkvi ni. Se pravi, je bilo tam imeti se lepo, obhoditi pol Slovenije, še ne pomeni, oziroma se je potrdilo, da pač ni pot vire. Ampak, tako kot Jezus pravi, to najbrž bi bilo dobro ohraniti, ampak nikakor pa ne pri teh stvarih tudi vzgajati ljudi prav v tem odnosu, osebnem odnosu za Boga. To ste zelo lepo nakazali. V vaši župniji deluje tudi zelo dobro zakonska skupina in če je družina trdna, potem iz takšne družine tudi pridejo otroci, pošteni državljani in tudi otrok, tisto prvo vero, prvi stik z Bogom, z zakramenti, pravzaprav tam začne biti cerkev v malem in tam pravzaprav dobiva tiste prve korake
ki ga potem popeljejo in to ga potem tudi prenese čez čas tudi na svoje otroke. Seveda. Seveda, samo ravno mene samega pri veruku veliko otroci naučijo. Ko smo se ravno v družini pogovarjali in o teh stvareh, o vrednotah, se ne spomnim točno, o čem točno smo se pogovarjali, ampak vem, da sem omenil neko stvar in eden izmed veroučencev pravi vse tega, to danes ni več. Oziroma pravi, no ja, so pa najbrž zelo redke takšne družine. Sem dejal, ja, najbrž imaš prav. Ampak glej, na vse zadnje je stvar ljudi. Mi se moramo pravzaprav Bogu približiti. Bog se nam je, kolikor se nam je lahko. Sedaj smo mi na potezi, da to sprejmemo ali pa ne. In če družine tega ne živijo, še ne pomeni, da to ni vrednota in da je tako prav, kot recimo večina zdaj živi. Kaj so zaknamenti in kako se na njih pripravimo? To bo vprašanje, ki bo zanimivo in za tiste, ki še niso spoznali Božje ljubezni, pa tudi za kristjane. Zaknamenti. Lejte, zdaj, morda pred kratkim sta, torej je umrl mož, ki je bil star 93 let, žena še seveda živi, ampak ta mož, ki je bil ta mož, je bil več ali manj gluh. Ni slišal in seveda, kako se naj pogovarjata, ko sem jih obiskal, sta včasih preprosto sedela vsak v svojem delu kuhinje in se gledala. In sem začutil, kako je bila to globoka komunikacija, tisti najdobri pogovor, ki ga z besedami ne moreš doseči. In nekaj podobnega, se mi zdi, so tudi zakramenti. Kako se zakon za celo življenje učita, komunikacije, kako se učita življenja biti drug z drugem in se počasi skozi celo življenje iskristalizira, tako se mi zdi, da na nek način tudi za duhovnika, tudi za me spoznavam vedno na novo te zakramente. In vidim, kako sem morda v začetku govoril o zakramentih, kako zdaj razmišljam o zakramentih, kako sedaj tudi podajam to, kar so zakramenti. Torej, zakramenti sami, dobro, postimo tisto uradno definicijo, ki še najbrž veliko ljudi vidi, vidi, sliši oziroma pozna na pamet. Sam bi zopet to, kar je problem današnje vere, da smo v Evropi in to po anketah ali pa po nekih raziskovanjih, ki tudi cerkev sedaj v zadnjem času opravi, se je pokazalo, da samo deliti zakramente je velika napaka, če na te zakramente ljudi ne pripraviš. In recimo čisto praktična posledica, ljudje pravijo, zakaj bi se cerkveno poročil, saj živim tako tudi dobro. Se pravi, to, kar je na tem zemeljskem, telesnem nivoju na nek način razumajo, vladajo, tisto, kar pa presega razum in to zemeljskost, telesnost, pa ne razumejo. In zato tudi si s tem ne znajo pomagati. In če v cerkvi ne znamo to razložiti, jih k temu pripraviti, da bi znali recimo zakonci zajemati, mi rečemo milosti ali pa jaz bi dejal tisto, kar potrebuje zakonc v vsakdanjem življenju, kar ga presega in nikjer drugje, nobenem Intersparu, nobenem igralnem parku in tako naprej ne more dobiti, da lahko to samo pri Bogu dobi. Dokler mi tega ne znamo razložiti, jih pripeljati, da bo oni sami znali si to vzeti. Sej, recimo pri spodobi, kaj ti koristi, če je cela miza bogata obložena, če pa si ne zna vzeti in recimo uživati to hrano. Tako pa tudi te Božje milosti. Če mi tega ne znamo, potem seveda so zakramenti nekaj mrtvega in ljudje gredo mimo. In čutijo pravzaprav obratno neko breme, neko zahtevo, ki je pravzaprav nek način tujal in se raje izognil. Torej, zakramenti so še kako aktualni, vedno bolj bodo aktualni, papež Janez Pavel, blaženi, pokojni,
je dejal Kristjan pred tem prišetjem, bo mistik ali pa ga ne bo, kar je hotel povedati ravno to, da ali bo Kristjan v tretjem tisočletju Kristjan samo takrat, kadar bo globoko zakoreninjen v Kristusu, bo iz Kristusa živel, ali pa ga ne bo. To je zelo dobra misel in istočnica tudi našim gledalcem. Kdaj pa imate pri vas svete maše? Svete maše so ob nedeljah vsaki župniji po ena maša, ker je majhna župnija, bočni ob 8 zjutraj, tukaj ob 10, pa še pri kakej podružnici čez leto. Ali. Se pa verjetno ljudje premalo pogovarjamo, to tudi opažam pri teh oddajah Pot poti, da ljudje premalo pridejo skupaj, se pogovarjajo, razmenjajo mnenja tega druženja, je verjetno zelo, zelo premalo. Tega kriva tudi televizija, radio in ostale medije in internet, računalniki. Zagotovo. In zopet, ko se spet z ljudmi pogovarjaš, vsi rečejo, služba, skrbi, obveznosti, tempo, časa. Ampak jaz vedno potem zopet strajam, ja, zakaj potem vera, zakaj potem Bog? In strajam, da začnejo razmišljati. Ravno to, če v to življenje, v to naglico, v te napore prinesejo Boga, se bo njihovo življenje spremenilo. Ne morajo pričakovati, da zdaj v tem tempu, da se jim bo Bog prilagodil. Seveda, več ko hitim, več ko želim doseči, več ko želijo doseči, ne vem, tovarne in vodilni, manj je mesto za Boga. To je jasno. Hkrati pa imamo drug fenomen, da otroci recimo po 4-5 ur pred računalnikom in televizijo presedijo in na drug način tudi odrasli. A ne, samo ker smo tako odtujeni od tega odnosa z Bogom, je normalno, da je težko ugasniti televizijo, pa reči, zdaj bom pa zmolil eno 10 rožnega venca ali pa bom odprl sveto pismo, pa bom vsaj prebral eno Božjo besedo in si vzel čas morda za pogovor ženo ali pa z otroci in tako naprej. Tu je problem in dokler na nek način ne bomo vsi skupaj spoznali, da ravno v te probleme Jezusa prebila, vse on je zato prišel, takrat do tako dolgo se pač naše življenje ne more spremeniti. Kaj bi položili na srce našim gledalcem daje pod poti o koncu te oddaje? Polažil bi samo to, da nismo mi tisti, ki delamo, ampak da je Bog poslal svojega sina za nas, da bi nam On pomagal v našem življenju. In dokler se sami trudimo in hočemo sami doseči neke cilje v svojem življenju, ali uspehe v službi, ali pa na nek način svetost duhovništva, duhovniškega poklica, ali pa lepoto in svetost zakonskega življenja, potem gotovo tega ne bomo dosegli nikako. Ko bomo sposobni reči, Jezus, pridi ti v moje življenje, hodi ti z mano, ti mene vodi, potem nas bo Gospod pripeljal tja, kjer si, kamor si mi želimo. Bog daj, da bi tako bilo. Jaz se vam iz srca zahvaljujem za sprejem, za misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova in vse dobro in ostanete še naprej v službi tako dobro kot Jezusov duhovnik. Hvala lepa. Vas, prijatelji, pa lepo pozdravljam iz Savinjske doline. Morda, če pa ste hodili po teh koncih, ste povabljeni tudi sveti maši. Na ekranu vidite tudi njihovo spletno stran. Pozdravljam vas pa s tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija, do naslednjega snemanja v vaši domači oddaji Pot poti.